Menim, da dogajanje poteka skladno s pričakovanji, je stanje v Vipapu komentiral krški župan Miran Stanko. Glede na to, da se lastniki niso odločili za dokapitalizacijo, je velika verjetnost, da bo sedaj po vloženi prisilni poravnavi ta postopek stekel v smeri prisilne poravnave, vendar je vprašanje, če bo tudi ta uspela, glede na to, da temni oblaki visijo nad podjetjem in tudi za prisilno poravnavo je potreben nek optimizem strani upnikov. Tako da ne vem, kaj bo naprej, ampak mislim pa, da na koncu lahko pričakujemo tudi stečaj, če ne bo drugače. Po vloženem predlogu za začetek postopka prisilne poravnave se na občino nista obrnila ne vodstvo družbe, ne sindikat. Mislim, da tukaj, ko enkrat prihajamo v sfero prisilnih poravnav in pa stečajev, je delovanje strani lokalne skupnosti pravzaprav iluzorno. Se pravi pričakovati, da bo občina lahko nekaj ukrepala, ker to gre pač po svoji zakonodaji in po svojih procesih. Kaj pa lahko občina naredi glede samih zaposlenih v primeru, da bi prišlo do odpuščanja večjega števila delavcev? Zaposleni spadajo v več skupin oziroma profilov, najbolj specifični so seveda tisti papirniške stroke. Vendar pa tudi ti, mislim, da glede na pogovore ali pa preko mimo grede, sem se pogovarjal s radeškim županom, ki je hkrati tudi direktor v Radeški papirnici, pravi, da že ima povpraševanje strani delavcev in tudi oni potrebujejo take profile. Se pravi, tudi ti bodo več ali manj našli neke zaposlitve. Nekoliko težje bi bilo za starejše delavce, dodaja krški župan. Vsi ostali zunanji izvajalci, kot so različna podjetja, ki izvajajo storitve za VIPAP, pa verjamem, da so se v teh dveh mesecih in pol, kar VIPAP ne deluje, že orientirali na druge kupce in verjetno niso vezani samo na VIPAP. V VIPAP-u je okoli 400 zaposlenih, na poslovanje družbe pa so poslovno vezana številna podjetja iz bližnje okolice.